Lepo pozdravljeni. Sedem oskrbovancev iz doma starejših Hrastnik, ki so okuženi z novim koronavirusom, so danes popoldne premestili na zdravljenje v šempetrsko bolnišnico, je v izjavi medijem pojasnil direktor doma Drago Kopušar. Hrastniški župan Marko Funkel pa je opozoril, da je eno od žarišč okužbe v občini blokovsko naselje Lok nad Hrastnikom. Ponedeljek so po besedah Kopušarja odvzeli 77 brisov oskrbovancem in zaposlenim v domu. Analize so pokazale, da se je na novo okužilo 10 oskrbovancev in ena zaposlena, tako je v domu skupno z novim koronavirusom okuženih 18 oskrbovancev in 7 zaposlenih. Vodja poslanske skupine SDS Danijel Krivec je na predsednika državnega zbora naslovil protest zaradi kršitev poslovnika državnega zbora in neprimernega vodenja seje odbora za kulturo strani predsednice Violete Tomić. V dopisu je izpostavil, da je na seji odbora za kulturo, ki je potekala v sredo, 15. julija, na temo napovedane spremembe zakona o radioteleviziji Slovenija, predsedujoča temu odboru poslanka Violeta Tomić ponovno kršila 51. člen poslovnika državnega zbora in s tem onemogočila, da bi pri obravnavani točki dnevnega reda sodelovali vsi predstavniki zainteresirane javnosti. Na sami seji je več poslanskih skupin s postopkovnimi predlogi predlagalo, da se o sodelovanju vabljenih na sejo strani poslanske skupine SDS glasuje. Kljub temu predsedujoča predloga ni dala na glasovanje. Dodatno vabljene pa je obtožila, da bo njihova razprava nekulturna in sovražna. Na Gospodarski zbornici Slovenije je potekala tiskovna konferenca, na kateri so govorniki podprli prizadevanja vlade, da pospeši investicije. Prav tako so pozvali naravovarstvene organizacije, naj k pogajanjem pristopijo z željo po dialogu in ne z ultimati. Na Gospodarski zbornici Slovenije je potekala tiskovna konferenca, na kateri so sodelujoči o pripravi okoljske zakonodaje spregovorili o pospešitvi in razjasnitvi postopkov. Generalna direktorica GZS Sonja Šmuc je uvodoma dejala, da je treba investicije pospešiti, saj bo velika večina slovenskih podjetij v letu 2020 zaradi korona krize poslovala slabše kot v letu 2019. Da je pač ocena 272 podjetij, ki so bila vključena v to anketo, in bo približno 20% ugotavlja, da bodo imeli prihodke enake ali boljše od leta 2019. Ker 80% vseh drugih pa ocenjuje, da bodo v povprečju imeli za petino nižje prihodke od leta 2019. Vendar pa nas poleg padca prihodkov skoraj bolj skrbi padec investicij. Več kot polovica inkateranih podjetij je povedala, da bodo investirali občutno manj kot v letu 2019. Slovenija je sicer po obsegu investicij nad evropskim povprečjem, a če primerjamo nove države članice, investiramo veliko manj. Nove članice Evropske unije kažejo mnogo večjo dinamiko, kot jo recimo kaže Slovenija v zadnjem desetletju. Zato je naša ocena, da je potrebno narediti vse, kar je možno, da se investicije ponovno vrnejo v mnogo močnejšem obsegu v Slovenijo. Gospodarstveniki ugotavljajo, da v Sloveniji niso problem finance. Investicije stojijo zaradi dolgih birokratskih in pritožbenih postopkov. Ko pa pogledamo v Evropo, pogotovimo, da smo v zadnji petini evropskih držav. Torej v ostalih, v večini evropskih držav dobijo podjetja in pa posamezniki lahko gradbeno dovoljenje bistveno prej. Direktor Združenja za inženiring pri GZS Vekoslav Korošec je pojasnil, da si tudi gospodarstveniki želijo razvijati bolj zelene tehnologije, a brez investicij to ne bo mogoče. Te okoljevarstveniki smatrajo to kot vojno napoved nevladnikom, med tem, ko pa seveda gospodarstvo in pa investitorji te spremembe v gradbeni zakonodaji podpiramo. Pri čemer je treba poudariti, da imate obe strani, tudi nevladniki, pa tudi gospodarstvo, pravzaprav skupne cilje. Vsi se zauzemamo za pariški sporazum, za doseganje podnebnih ciljev,
Konec koncev se zauzemamo za razvoj gospodarstva, delovna mesta z višjo dodano vrednost in splošno blaginjo v državi. Problem naravovarstvenikov, meni Korošec, je, da nimajo ustreznih tehničnih znanj, zato se v postopkih namesto kompromisa raje poslužujejo ultimatov, torej popolne blokade nameravane investicije. Tu pa seveda pride do konflikta z naravovarstveniki ali pa okoljevarstveniki, ki pa seveda nimajo ustreznih tehničnih znanj in seveda tudi ne morejo kompetentno presojati o tehničnih rešitvah oziroma predlagajo enostavno, da se objekt ne zgradi. Najenostavnejše je potem proti neiskanje kompromisov in to je, bi rekel, ključen problem, ki se pri nas pojavlja. Korošec tudi meni, da bi morali okoljevarstveniki večkrat pristopiti k dialogu. Tako pa se je v Sloveniji v zadnjih letih vzpostavila praksa, kjer naravovarstvene organizacije nočejo poslušati, uporabljajo pa tudi druge, bolj podle metode. Ki temelji na pogojevanju, velikokrat izseljevanju, uveljavitev rezultatov na neverificiranih študijah domljivega vira ter na neutemeljenih in nepreverjenih dejstvih temelječih obtožbah in pa tudi tožbah. Veste, da prihaja tudi do tožb na sodišču. Slovensko gospodarstvo podpira ukrepe vlade, saj je ob korona krizi še toliko bolj pomembno, da pospešimo investicije. Gospodarstvo pa ni nenaklonjeno zelenemu prehodu, saj se vsi zavedajo, da nove tehnologije lahko močno prispevajo k obnovljivosti virov in surovin. Gospodarstvo ni sovražnik okoljevarstvenikov, a ti morajo od ultimatov preiti k dialogu. V Bruslju so se končala pogajanja za razdelitev proračunskih sredstev za obdobje sledečih 7 let. Slovenija se je pod vodstvom predsednika vlade Janeza Janše izkazala zelo dobro, saj bo v naslednjih 7 letih na voljo 10 milijard evrov, od tega 6 milijard nepovratnih evropskih sredstev. V času pogajanj se je s kritikami na veliko oglašala leva opozicija, ki je vsako potezo predsednika vlade pospremila z ostrimi napadi, a je Janša nastopil trdno in odločno ter s tem pokazal, da je Slovenija resen in upoštevanja vreden igralec na mednarodnem parketu. Da nikakor ne sodimo zgolj na neko obrobje dogajanja. Mislim, da se je premier zelo dobro izpogajal in da bo Slovenija imela res lepe koristi v prihodnjih letih. Sedaj je na nas, da pripravimo ustrezne programe in projekte, s katerimi bomo ta sredstva oplemenitili za naš družbeni in gospodarski razvoj, pa je pogajanja na Evropskem svetu glede prihodnje finančne perspektive Evropske unije pod vodstvom predsednika vlade Janeza Janše komentiral dolgoletni politični analitik Sebastian Jeretič in dodal, da se Slovenija z novo vlado na novo pozicionira znotraj Evrope. Po oceni varuha človekovih pravic bi bila vložitev zahteve za ustavno presojo zakona za pripravo na drugi val epidemije COVID-19 v delu, ki se nanaša na mobilno aplikacijo za obveščanje o stikih z okuženimi, preuranjena. Postopki namreč še potekajo, uporaba aplikacije pa ne bi bila za zdaj prostovoljna za vse, so odgovorili Zavodu Državljan D. Omenjeni interventni zakon je določil, da bo uporaba aplikacije prostovoljna in obvezna le za tiste v karanteni in s potrjeno okužbo. Določbe o obveznosti so postale tarča kritiko nedopustnem nadzoru države nad državljani in grobem posegu v ustavne pravice. V opoziciji so zato napovedali ustavno presojo teh določb v Zavodu Državljan D, pa so dali pobudo varuhu zanjo. Vendar je minister za javno upravo Boštjan Koritnik kasteje zatrdil, da bo uporaba aplikacije, ki jo pripravljajo, v celoti prostovoljna in na današnji novinarski konferenci to znova ponovil. Danes bo spremenljivo oblačno, krajevne padavine in nevihte bodo popoldne razmeroma pogoste, jutri bo neviht manj. Poglejmo, kaj še napovedujejo vremenoslovci. Danes bo spremenljivo oblačno, na zahodu in jugu sprva še večinoma sončno. Predvsem popoldne in zvečer se bodo v večjem delu države pojavljale krajevne nevihte. Le ob morju bo sončno. Zapihal bo veter vzhodnih smeri. Najvišje dnevne temperature bodo od 23 do 28 na Primorskem okoli 30 stopinj Celzija. Jutri bo dopoldne razmeroma sončno, popoldne pa bo v notranjosti Slovenije nastalo nekaj neviht.
Jutranje temperature bodo od 13 do 18 ob morju okoli 20, najviše dnevne od 24 do 28 na Goriškem in ob morju okoli 30 stopinj Celzija. Drage gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej.